Spoštovani predsednik Republike Slovenije in vrhovni poveljnik slovenske vojske gospod Borut Pahor, predsednik državnega zbora gospod magister Dejan Židan, minister za obrambo gospod Karel Erjavec, načelnik generalštaba slovenske vojske generalmajor Alan Geder, predstavniki vlade, parlamenta, parlamentarnega odbora za obrambo, drugi visoki gostje. Dragi prijatelji, draga družina, pripadnice in pripadniki slovenske vojske, želim vam prijeten dan, svečano in ponosno praznovanje državnega praznika dneva Rudolfa Maistra. Hvala.